V Hrastju pri Kranju domuje domačinom znana kmetija, kjer očetje že od leta 1735 prenašajo znanje svojim otrokom. Robert Kadivec danes z družino uspešno vodi kmetijo, kjer njihovi pridelki rastejo z njimi, saj sledijo načelu, da je zelenjava živo bitje, ki potrebuje veliko pozornosti in ustrezne nege. Smo družinska kmetija Kadivec, ki se ukvarjamo tudi z vrtnarstvom, za vzgojo balkonskega cvetja in sadik zelenjave. V okviru projekta Špar kot nekoč pa pridelujemo solato leda. Solata leda je zelo dobro primerna za pridelavo v tem prialpskem podnebju, zato ker zelo dobro prenaša temperaturne šoke. Tudi Robert je odraščal z avtohtonimi sortami. Pravi, da so naš zaklad, zato jih moramo varovati in ohranjati. To, da ohranjamo avtohtone sorte, je to zelo pozitivno, kajti to je naša zgodovina, naša preteklost, katero moramo gojiti. Če bomo to zamrli, bomo uničili naše korenine. Naš delovnik je zelo pester. Ko je solata za rezanje, vstajamo zjutraj ob 5, da jo porežemo še svežo, da ni uveneta. Tako rekoč je pripeljana solata do skladišča v Špar v zgodnih jutranjih urah in lahko rečemo, da je pripeljana solata iz njive do krožnika. Projekt Kot nekoč predstavlja družini Kadivec preživetje in priložnost, da energijo usmerijo v svoje prihodnje načrte in razvoj. Vzgajati solato meni pomeni eden glavnih virov prihodka na kmetiji, poleg krompirja in zelja. Ravno sedaj pripravljam zemljo, da bomo popoldne proti večeru posadili novo solato.